In še vprašanje tega tedna. Vezano je na samodejno vožnjo, avtonomno vožnjo. V preteklih oddajah smo že pokazali, kako smo preizkusili Mercedesov sistem za samodejno menjavanje voznega pasu na nemških avtocestah. Zdaj pa je šel Mercedes še korak dlje in na nemški avtocesti ponuja avtonomno vožnjo tretje stopnje, v kateri lahko vozilo samodejno upravlja in nadzira določene naloge vožnje v določenih primerih, vendar voznik še vedno ostaja v pripravljenosti, da prevzame nadzor, če sistem to zahteva. Vprašanje pa se glasi, do katere hitrosti Mercedes na določenih delih nemške avtoceste dovoli možnost avtonomne vožnje tretje stopnje. Odgovori so trije, prvi 80 km na uro, drugi 95 km na uro in tretji 130 km na uro. Glasujete tako, da kliknete na QR kodo, ki se vam bo pojavila na zaslonu in označite pravilen oziroma odgovor, ki se vam zdi pravilen, oziroma da nas obiščate na rtvslo.si poševnica avtomobilnost.